Pergamovke, spoštovani Pergamovci, spoštovane delovke in delovci, papirnice Radeče. Danes smo se tukaj zbrali, da izrazimo naše ogorčenje nad delovanjem nujno pomembnih sistemov za gospodarstvo. Torej, delovanje bank, ki so v državni lasti in ne upravljajo svoje funkcije. Lastnika smo že obiskali, smo povedali, kaj mu gre, zdaj bomo še tem tukaj. Koliko vidim, banke noben ni prišel nas pogledati ali pozdraviti, tako da jim bomo naš dopis uročili z tem, da jim ga nalepimo na vrata in si ga preverijo. Vidim, da imajo steklena, tak da žeblom bi jih težko pribili. Komu mar za naše družine? Nič nam ne morijo. Zahtevamo, da vlada Republike Slovenije in državni zbor brez odlašanja začrtata jasno strategijo razvoja in strategijo sanacije gospodarstva. Da nadzorni svet NLB takoj preveri odločitve vodstva NLB glede nekreditirane proizvodnje in razloge za tako ravnanje in pogoje, ki jih postavlja za kreditiranje proizvodnje v Radeče papirju. Da nadzorni svet in člani uprave bank prevzamejo osebno odgovornost za nekreditiranje podjetij, ki imajo trg, imajo naročilta in s tem tvegajo njihov morebiten propad. Da vlada Republike Slovenije zagotovi nadzor in vodenje državnih bank tako, da bodo te zagotovile ustrezno finančno podporo gospodarstvu. Da bodo lastniki v večji meri kot doslej ravnali bolj razumno, odgovorno in da poskrbijo za ohranitev proizvodnje v Radeči papirju. Če pa tega interesa nimajo, naj to prepustijo novim lastnikom ali pa tistim, ki to želijo. Pot, ki jo dela Radeče papir okrog obratnih sredstev, torej osnovnega tistega, kar potrebuje za to, da bi lahko delali in od svojega dela živeli, spremljam zelo natančno že zadnjih pol leta. Za svojo odgovornost trdim, da so bančniki, ki sedijo v tej hiši, trenutno eden glavnih krivcev, zakaj se stvari ne premikajo. Denar, na katerem sedijo banke, je tudi naš in še naš bo, ko ga bo treba dokapitalizirati. Banke potrebujemo za to, da upravljajo tisto vlogo kapitala, ki je sicer ni možno upravljati. Brez njih ne gre. Zato je toliko bolj pomembno, da ljudje, ki sedijo tam v najvišjih nadstropjih, vejo in razumejo, kako tečejo proizvodni procesi in zakaj je potreben denar. Potrebno je, da se zavejo, da niso nenadomestljivi in da je njihova usoda tesno povezana z vašo usodo, z našo usodo. Ker če nas ne bo, tudi njih ne bo. In jaz jim pravim, da njih prej ne bo ko nas. Ker bomo za to poskrbeli.
državnega zbora, vlade Republike Slovenije zahtevamo, da ne mudoma vzpostavi tak nadzor nad bančnim sistemom, ki bo omogočal poslovanje slovenskim podjetjem. Nemogoče in nesprejemljivo je, da zaradi samovolje in nekih čudnih zgibov slovensko gospodarstvo umira. Radeče pa fir, tu ni edini primer in zato zahtevamo, da se vse te zadeve dajo na mizo, preverijo in ugotavlja tudi osebna odgovornost posameznikov. Svetujem jim, da nekoliko ne najdejo prave mere, da emigrirajo. Kakšen milijonček, ki je potreben za to, da papirnica Radeče stroje za žene in si služi sama kruh. Ta papirnica je sposobna že skoraj 300 let si zagotavlja kruh in kruh dolini to početi tudi naprej. In zato zahtevamo, da tudi lastnik prevzame svojo odgovornost ali pa se nemudoma umakne in omogoči tistim, ki so sposobni in željni, da to zadevo napravijo. Stane. Besedo imaš. Pozivam bankirje, da se pojavijo na teh vratih, ker vidim, da gor po okni gledajo na zgor, ampak nimajo časa, da bi došli na zgor. Mi smo pred lastnikovo firmo in lastnik imel tukaj jajc, da nas je počakal. Tukaj pa bankirji nima jajc, da se pojavijo na teh vratih in da nas spremijo. Odločevalci odločijo v korist nas in
naših bližnjih.